Legenda plavanja, poklicni maratonski plavalec in večkratni svetovni rekorder v plavanju na ultra dolgih razdaljah, Martin Strel, je v počastitev 30. obletnice samostojne Republike Slovenije preplaval 30 km reke Mure. Za tega velikega rečnega moža, kot ga je v dokumentarnem filmu poimenoval režiser, je bila relacija, ki jo je preplaval od Ceršaka do Gornje Radgone, mala malica, oziroma trening v pripravah za naslednji, doslej največji projekt – plavanje okrog sveta. Svetovne razmere s COVID-om so mu njegove načrte prestavile na prihodnje leto, ko namerava plavati kar 468 dni, več kot 15.000 km in na takšen način obiskati 131 držav sveta. Velik zagovornik ekologije ter čistih voda in za to projekt namenja čistejšemu planetu. Na cilju Gornje Radgon je glede čistoče slovenskih rek povedal. Stvari gre na boljše. Če se spomnim nazaj 25 let, ko sem prvič doplaval, pa danes je voda čistejša, ima boljši okus, tako da vidim, da v Avstriji bolj pazijo na to, tudi pri nas se kvaliteta vode dviga, ljudje neč več ne meče, tukaj svinarije noter. In upam pit Muro. Tudi reka Drava je zelo v redu, je napredovala neverjetno v zadnjih 20 letih. Se spomnim leta nazaj, ko je bila črna kot kava, ne? Zdaj pa slovenske reke so šle, ne, tako. Navzgor. Navzgor, ne, tako da recimo lahko rečem, da smo vzor enemu celemu svetu, ker Slovenija je čista, je zelena, mi smo majhen narod, ampak imamo kaj pokazati. Martin Strel se rad odzove povabilo na to vrstne dogodke, čeravno sedaj živi v Združenih državah Amerike. Tudi v deželo ob Muri rad pride. Pridem ne samo zaradi plavanja, tukaj se da kaj postoriti. No pa tu imaš tudi dobre prijatelje, ne? Odlične, no, vrhunske prijatelje. Smo se videli in se bomo še do Bokve kdaj. Skromen športnik, ki mu kljub 66. letom zdravje odlično služi in je vrhunsko telesno pripravljen na nov izziv plavanje okrog sveta. Ko namerava preplavati oceane, panamski prekop, del Amazonke in tudi po naših slovenskih rekah ga bomo imeli priložnost videti. Natančnega poteka plavanja še noče izdati. Verjamemo pa, da bo Martinu, ki je kar štirikrat vpisan v Guinnessovo knjigo rekordov in ki je pokoril Mississippi, Amazonko in Yangtze-Kiang, tudi to pot uspelo.